tukaj Sabina in danes bomo zasajali balkonski vrt. Pokazala bom kar 5 začimbnic, ki jih jaz običajno zasadim na balkon ali na gredo. Na balkon lahko v korito zasejete peteršilj, lahko pa kupite sadiko peteršilja in jo zasadite v lonček. In tako imate pripravljeno že večjo sadiko. Ne pozabite, da začimbnice in dišavnice ne želijo imeti preveč pognojene zemlje, zato uporabljamo zemljo za zelišča in začimbe. Jaz pa take lončke najraje kar obesim na ograjo. Tudi na vrtu imamo dobre in slabe sosede. In gospod Prdižnik ima zelo rad sosedo baziliko. Soseda bazilika pa tudi odganja komarje, tako da dejte jo zasaditi na čim več mest. Pa ne pozabiti označiti, da bodo tudi drugi vedeli, kaj ste zasadili. Začimbe lahko sadimo tudi v mešane posevke. In sicer lahko med jagode posadimo tudi šetraj. Šetraj je vse stranski, jaz ga zelo rada uporabljam v juhah in pa omakah. Tudi origano lahko zasadimo sadiko ali ga posejemo. In ne pozabiti, da ga čim večkrat uporabite pri svojih jedeh. Napišite mi v komentar spodaj, pri katerih jedeh imate vi najraje origano. Timijan ali materina dušica se uporablja za različne jedi. Tlele gre pa že lepo v cvet in zato lahko tele cvetke tudi uporabljate za kakšno drugo stvar, za čaje. Timijan lahko tudi zasejemo. In sicer damo takole semena po vrhu. In neko osnovno pravilo je, da kolikor so velika semena, še enkrat več pokrijemo gor zemlje. In na to dobro zalijemo. Na balkonu lahko zraste ogromno enih stvari. Ne samo jagode in pa začimbe. Tudi krompir, buče, kumare, paradižnik in še več. Zasadili smo kar 5 začimbnic in na vrsti je, da mi vi poveste, katera začimbnica je vaša najljubša. Tako da kar spodaj zapišite pod komentarje in mi napišite, če imate še kakšno drugo začimbo, ki jo priporočate za balkonski ali pa običajen vrt. Naslednjič vas popeljam še po mojem celotnem balkonskem vrtu, da boste videli, kaj vse lahko zraste zunaj, na balkonu. Se vidimo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!